posušeno drevo, posušen hlod, nekdaj živeče, nekdaj stoji noseče življenja, pesmi ptic, simbioze gljiv, srkavo zemljine minerale. Sedaj leži, sedaj osramočeno, kot da je človeku ukradlo ta čut, to misel. Na gozdnih tleh, med razgrajajočimi listi, samo, tiho, nečuteče za sivi svet, za najbolj razvito, a najmanj čuteča vrsto sapiensa je drevo pozabljena preteklost in temna prihodnost. A je že kdaj bitje, ki kraljuje zemlji, pomislilo, mogoče utrnilo misel, mogoče samo zaznalo nek signal, da če bo drugim pobralo vse, da če bo zamočilo svojo edino možnost preživeti, edino priložnost, da bo preprosto izginilo. Ni izhoda, ni poti v vesolje, na Mars, na Jupiter ali na Saturn. Ni je. Zemlja je naš dom, a ne samo naš dom, dom drstenja, dom rahlega piša, dom sence, dom vsega, vsega, kar smo naredili, kar smo iznašli, kar še bomo. Zemlja ni samo krogla, ni samo planet, ni samo fizika, kemija ali geografija. Zemlja je dom ljudi, dom biti, ki jim je vesolje, ki jim je narava dala misli, čustva, vid, tip, da bi lahko občudovali svet okoli sebe, da bi lahko začutili pomladni piš, da bi lahko videli pisano mavrico, da bi lahko slišali ptice. In ne zato, da bi uničili vse, kar jim je dano, vse okoli njih, da bi lahko svojih 100 kratkih let, 36.500 dni preživeli v mestu, med sivimi stolpnicami za računalnikom prodaje zadnje delnice, zadnji delček zelenega planeta, brez da bi se zavedali, da ko bo bitko izgubila narava, bomo poraženi mi.